2,8 milijona voznikov se je odločilo za Tiguan v prvih 9 letih. To je veliko. In to je bil takrat za Volkswagen čisto nov model. Če še ne veste, besedo so izbrali bralci nemške revije in je sestavljena iz Tiger in Leguan. Tiguan. Cool. Kljub imenu pa oblika ni prav nič razburljiva. Daleč od tega, v bistvu je zelo dolgočasna. Takšna neizrazita škatla z zelo ravnimi linijami je tole, ampak vozniko to prav nič ne moti, nasprotno, celo navdušuje jih. Jasno, če pa so vogali posod dobro vidni in da je notri dejansko veliko prostora. Najbolj sem ponovno navdušen na to klopjo. Poglejte, pomika se za kar 18 cm in s tem sem prtljažnik 476 lahko povečal na kar 615 litrov. Uporabno, če tukaj sedijo tisti s kratkimi nogami, ali pa še boljšem ben. Odlično se počuti tudi voznik. Ravno prav visoko se sedi in okolje je dobro znano iz ostalih sodobnih Volkswagenov, kjer je vse pospravljeno v nulo. Tule so izredno uporabna odlagalna mesta, pogledajte koliko prostora je tukaj. Vsi gumbi so dobro postavljeni, ja, nič razburljivega spet, ampak zelo uporabno. In še enkrat, nič posebnega tudi med vožnjo, kar je pri takšnem tipu avtomobila samo plus. Pelje se zelo neutralno, za križanca, vidite, celo ime križano pri tem avto, je dovolj udoben, čeprav z velikimi platišči ne blaži dovolj udobno cestnih razpok. Če vam izgled ni važen, priporočam manjše. Je pa lepo vodljiv in med vožnjo imaš občutek, da ga nič kaj ne spravi stira, če nisi ravno debil za volanom. Prav hecno je, kako Volkswagen vedno uspe pri praktično vseh avtomobilih ustvariti skoraj isti občutek med vrtenjem volana. Ni ne mehak, ne trd, rahlo umeten, ampak še vedno z dovolj informacijami. Bi se lahko usedel iz enega v drugega in bi rekel, da je to avto te znamke. Motor je klasična izbira. Dvolitrski TDI 110 kW, 150 konji. Imajo še dva močnejša, ampak zanje ni potrebe, če ste pridna očka ali umirjena mami. DSG je pa super, spet malo neodločen med speljevanjem in nerodnim pri parkiranju, deluje pa sedaj bistveno bolje skupaj samodejno ročno zavoro, ki tudi sama popusti, ko ste na klancu. 7 prestav ima in bi bila lahko ravno zadnja, zato še daljša za avtoceste, ampak poraba ni velika, na testu dobrih 7 litrov na 100 km. Kolesnim pogonom je to kar dobra poraba in kot mi je povedal Anže, ko so ga na predstavitvi peljali na posebnem terenskem poligonu, pa je deluje odlično, ko predstavite v terenski program. Sam ga tokrat nisem uporabljal, tako kot 99,9% voznikov tudi vseh križancev ne, zato ga nisem rabil niti enkrat. Vprašanje, če ga boste tudi vi, oziroma bom raje rekel, če ga vzamete, se vsaj zapeljite z njim na kakšno fino gorsko cesto in na smučenje takrat, ko je na cestah velik snega. Ne, da boste delali gužvo, ampak da upravičite nakup tega odličnega križanca za kar 39 tisoč evrov. Pa me sploh ne skrbi za uspeh, ker sem že videl prve navdušene odzive mimo jedočih, ko sem kje parkiral. Vse je samo Tiguan, sem si mislil, pa še nič posebnega ne izgleda, ampak očitno je ravno to recept za uspeh. No, pa tale značka, ki itak vemo, kaj to pomeni v Sloveniji.